Marina iz mavilu.com tule. Mesec je naokoli in čas je za naš nov mesečni izziv. No, za tokratni izziv sem si izbrala naslov okroglo in želela bi videti izdelke, ki vsebujejo ali kakšen okrogel motiv, ali pa okroglo v prenesenem pomenu, kot naprimer okrogla obletnica ali kaj podobnega. Sama sem izdelala voščilnico okrogle oblike in te kar vabim, da začneva oziroma da si ogledava, kako sem jo ustvarjala. Najprej sem vzela tole čudovito štempilko z rožico, ki je v bistvu osnovana tako, da jo uporabiš v akvarelni tehniki. Zato sem vzela moje distress markerje in sicer v 5 barvah in se lotila kar barvanja. Najprej sem vzela svetlo zeleno barvo in pobarvala steblo in liste. Sam posnetek bom malo pohitrila, tako da boš vseeno lahko videla, kako sem samo barvanje vršila. Hkrati pa ne bo preveč dolgočasno, če bo vse skupaj potekalo malo prepočasi. No, ko sem svetlo zeleno barvo pobarvala, sem vzela temno zeleno in narisala malček sence, nato pa svetlo zeleno barvo še zabrisala vse skupaj, da so meje lepo, da se meje med seboj lepo prelivajo. Potem sem se lotila cveta in sicer sem najprej svetlo oranžno oziroma z rumeno barvo pobarvala središče, same cvetne liste pa sem pobarvala s pomočjo roza distress markerja in ga v notranjosti oziroma ob samih prašnikih pobarvala še svetlo zeleno barvo, ki pa sem jo potem prav tako senčila nazaj oziroma zabrisala same prehode s svetlo roza distress markerjem in brez skrbi ne bo se nič zgodilo, markerji se ti ne bodo poškodovali. No, potem pa sem samo štempilko dobro dahnila, v bistvu spustila sem svojo sapo, ki vsebuje nekaj vode in s tem aktivirala distress markerje. In vse skupaj odtisnila na posebni papir za štempilke, ki v bistvu da najlepše odtiske, če barvaš samo štempilko z distress markerji. No in ko se mi je tale štempilka sušila in ker sem imela še nekaj barve na blazinici, sem vzela moj mister, poškropila po zraku in nato sem samo štempilko pobrala tele kapljice, tako da so mi ostale na štempilki in se je zopet aktivirala sama barva iz markerjev, ki je še ostala na štempilki. Vse skupaj sem nato otisnila na akvarelni papir in ker sem otisnila na malo bolj grobo stran, lahko vidiš, da mi je ostalo precej takega belega prostora ravno zaradi te strukture akvarelnega papirja. Vendar brez skrbi, ker je to akvarelna tehnika, bom vzela moj H2O čopič in vse tele meje lepo zabrisala, tako da bom dobila tak čudovit akvarelni videz, ki je meni tako zelo ljub. Nato pa sem vzela luknjač s motivom tele čipke in izsekala celo dolžino papirja, zato ker se bom potem lotila, da bom naredila v bistvu obrobo ob krogcu, kako ti pokažem čez nekaj sekund. Samo izsekovanje z luknjači je precej preprosto, ker izsekam motiv enostavno samo poravnaš z narisanim motivom na samem luknjaču in vse skupaj na to zopet izsekaš in postopek ponavljaš, dokler ne prideš čisto do konca papirja. Nato pa sem tale izsekan del oziroma tole izsekano čipko še odrezala kar s škaricami, tako da sem dobila kot nekakšen trak iz čipke. No, vse skupaj pa sem nato prilepila na ozadje tegale krogca oziroma tele rožice, ki smo jo prej izdelali. Uporabila sem v bistvu tisto akvarelno tehniko. Samo rožico pa sem še prej s pomočjo Big Shota izrezala z temle okroglo šablonico. Zdaj za lepljenje sem jaz uporabila kar tole tekoče lepilo, oziroma kasneje sem ugotovila, da je bolje, če nanesem obojestranski lepilni trak, se gre vse skupaj precej hitreje in se v bistvu niti ne mučiš preveč z čakanjem, da se vse skupaj posuši, ampak samo prilepiš in nadaljuješ
z zavijanjem tega čipkastega trku okoli samega krogca. No, na to pa sem vse skupaj prilepila na okroglo osnovo za voščinico. V bistvu porabila sem kar 3D penco, da sem prilepila tale krogec s čipko na osnovo. In v zgornjem delu sem naredila malce premajhno čipko, tako da sem dobila luknico, vendar nič ne de. Vse to bom lepo zakrila s pomočjo mašnice, ki jo bom prilepila prav tako s temle tekočim lepilom. Samo mašnico pa sem izdelala s pomočjo memory box šablonice in pa belega papirja. No, in v bistvu takole izgleda potem končna voščinica, ko je sama mašnica prilepljena. Upam, da ti je bila, oziroma upam, da ti je bil tale vodič všeč in da se tudi ti lotiš kakšne podobne izdelave voščinice. In da se nam seveda pridružiš na našem izzivu. To je z moje strani za danes vse. Najlepša hvala za tvoj ogled in ker si video ogledala do konca, zate pa imam pripravljene še 3 videoposnetke, ki si jih lahko ogleda s klikom na sličico, ki jo predstavlja. Naročiš pa se lahko tudi na moj YouTube kanal in sicer tako, da klikneš na gumb naroči se ali pa me obiščeš na blogu in sicer tako, da klikneš na povezavo, ki ti jo bom pripela spodaj v opis. Še enkrat najlepša hvala za tvoj ogled, se že veselim tvojih izdelkov in do naslednjice imej kar se da lepo. Čau, čau!